Najlepša hvala za besedo, spoštovane kolegice, spoštovani kolegi. Zdaj, jaz se nisem nameravala pri tej točki oglasiti, zaradi tega, ker se mi zdi, da je kolega Gorenak zelo dobro nakazal, kaj je pravzaprav problem pravosodnega sistema, ampak moram reči, da me je pa v nadaljevanju izzval kolega Möderndorfer, ki je med drugim povedal, da v Slovenski demokratski stranki ne moremo biti tisti, ki bi smeli in lahko opozarjamo na kršitve človekovih pravic, zlasti v pravosodnem sistemu. Jaz razumem, da imajo nekateri posamezniki, ki prihajajo z koalicijskih strank, velike probleme, kadar Slovenska demokratska stranka opozarja na kršitve človekovih pravic, ki se dogajajo in so realnost, zlasti v pravosodnem sistemu, o tem bom več rekla kaj kasneje. Verjamem, da imajo nekateri s tem problem, kajti s tem kažemo, pravzaprav nekaterim nastavljamo ogledalo za svoje lastne ravnanje. Bo rekel brez veze, kot je to njegov stil, ampak meni pa ni brez veze, ko govori o človekovih pravicah. No, tle se mi je pa malce zataknilo. Ne? Zataknilo se mi je pa predvsem zato, ker govori o človekovih pravicah nekdo v imenu stranke in poslanske skupine, ki bi mogla že zdavni molčati o človekovih pravicah. Ne, prav molčati bi mogla. Nekateri s tem problem, kajti s tem kažemo, pravzaprav nekaterim nastavljamo ogledalo za svoje lastne ravnanja. Že večkrat je bilo danes omenjeno, da je bil oduzem mandata Janezu Janši nezakonit. To vemo vsi in to je povedalo tudi ustavno sodišče. In še enkrat poudarjam tudi za gospo Bah Žibert, če me prej ni slišala, lepo prosim, za kak dokument, ki ni dokument, ki je pravno sredstvo odvetnika. Spoštovani. Ne, jaz bi dokument želel, zaradi tega, ker ustrajno ponavljate o nečem, kar ni utemeljeno na nobenem dokumentu. Gospod predsednik, ustavno sodišče je jasno zapisalo, da je bil oduzem mandata, ki ste ga vi povzročili, vi oduzeli, tudi vi kot predsednik mandatno-volilne komisije. Lepo prosim za ta dokument s tem delom, ki je to piše, razen v povzetku. Gospod predsednik, vse boste dobili. Vse boste dobili, lepo prosim, predloga. Da mi dovolite, da pojasnim svoje stališče in mnenje do konca. Mislim, da imam pravico za to. Vi ste nezakonito oduzeli mandat. To je povedalo ustavno sodišče. In zaradi tega so bile grobo kršene človekove pravice. Upam, da se strinjamo, da za neke posledice, ki nastanejo ob takšnem dejanju, mora nekdo tudi odgovarjati. Pa do sedaj ni nihče. Niti opravičil se ni nihče izmed koalicijskih poslanskih skupin. Jaz trdim, da bi moral takrat ustavni pravnik in predsednik vlade, to je dr. Miro Cerar, pozvati predsednika državnega zbora k odstopu. Pa tega ni storil. Danes to dela, ko igrate neke fejk zrežirane predstave za javnost. Takrat je bil čas za to, da bi predsednik vlade to storil. In kot ustavni pravnik tudi, ker točno ve, kakšne so posledice, če nekdo stori neko takšno ravnanje, ko so bile grobo kršene človekove pravice. Poglejte, prav je, da v Slovenski demokratski stranki opozarjamo na sistemske anomalije znotraj pravosodnega sistema in da tudi predstavimo rešitve, ki bi naredile pravosodni sistem transparentnejši. In to je kolega Gorenak uvodoma zelo nazorno in natančno predstavil. Poglejte, kar pa zadeva kršitve človekovih pravic v pravosodnem sistemu in tudi vezano na samo kandidaturo, ki jo imamo danes pred seboj predsednika Vrhovnega sodišča. Dr. Lovro Šturm, ki ni kdorkoli, bil je ustavni sodnik, je predavatelj, bil na pravni fakulteti, je pred leti napravil raziskavo v zvezi s kršitvami človekovih pravic v sodnih postopkih in takrat je bilo jasno pokazano, da je več kot 800 sestavov različnih kršilo človekove pravice. In tukaj sprašujem ministra za pravosodje, ali je kdo od teh sodnikov kdaj odgovarjal za te kršitve človekovih pravic. Ni. Potem pa nam je tudi Evropsko sodišče za človekove pravice nastavilo ogledalo celotni državi in povedalo, da smo tista država med evropskimi članicami, ki je največkrat kršila človekove pravice. Zdaj, posledica vsega tega, kar imamo danes, da se ukvarjamo z neprimernimi, mogoče neprimernimi kandidati za tako pomembne funkcije, vzrok je tudi verjetno v tem, da ni bilo v tem sistemu pravosodnem narejene lustracije. Zato seveda v tem sistemu sedijo sodniki in tožilci,
ki so v prejšnjem sistemu grobo kršili človekove pravice. Ampak so samo presedlali pač iz nekega nedemokratičnega sistema v demokratični sistem. Ampak odgovarjal pa ni nihče za tisto, kar je bilo storjeno. Nihče. Nobene ilustracije ni bilo narejeno. Tako kot se to dogaja pri drugih, recimo vzhodnoevropskih državah, ki so recimo išle iz komunističnega sistema. Tam so bile nekateri koraki narejeni. In to zagotovo v pravo smer, ker je to pomembno in potrebno. Pri nas pa se stalno odmikamo od teh ključnih in bistvenih vprašanj. Danes torej govorimo o izjemno pomembni funkciji, to je funkciji predsednika Vrhovnega sodišča. Zdaj, rečeno je že bilo, da v Slovenski demokratski stranki ne bomo nikoli na takšna mesta podprli ljudi, ki so kršili človekove pravice. To je seveda povsem nesprejemljivo in prav je, da na to tudi opozorimo. In obenem je to tudi vprašanje legitimnosti. Kako lahko takšna oseba, ki je recimo kršila človekove pravice, opravlja s polno integriteto svoje poslanstvo? Ker to je poslanstvo. Biti predsednik Vrhovnega sodišča ni samo delo, ampak je poslanstvo. In takšen človek na tem položaju mora imeti izjemno visoko integriteto. Menim, da sploh z zadnjim predsednikom Vrhovnega sodišča nismo imeli ravno srečne roke. Mi smo že takrat opozarjali, da bo to velik problem, ko se je zgodilo to imenovanje, ko je minister Zalar predlagal gospoda Maslešo za ta položaj, za to funkcijo. Takrat smo imeli kar nekaj sej komisije za človekove pravice. Ker sem bil prej opozorjen, da naj v nadaljevanju opozarjam na te stvari, ne bi o Masleši, ampak bi danes o kandidatu, za katerega imamo točno dnevnega reda. Spoštovani gospod predsednik, zdaj ste me že drugič prekinili. Jaz razumem vašo nervozo in to, da pač vas moje besede očitno motijo. Ampak dovolite mi, da utemeljim... Ampak dovolite, da reagiram, ker smo bili prej opozorjeni, dobil sem proceduralen predlog in seveda nismo sami v tej dvorani, imamo 18 članov goste in seveda moram skrbeti za to, da se poteka po točki dnevnega reda. Najprej poskrbeti, da drugi, ki so govorili pred mano, ne bi načenjali tem, ki niso predmet te razprave. Pa tega niste storili. Je bilo precej širše in sem dopustil do takrat, ko je prišlo do reakcije strani člana mandatno-volilne komisije in seveda temu tudi v nadaljevanju sledim zaradi tega, ker to bi lahko izvirno po svoji funkciji počel. Do tega. Brez skrbi. Bom v nadaljevanju upošteval tudi ta proceduralni predlog in bom vedno segel v besedo, če bo beseda tekla o nečem, kar ni točka dnevnega reda. Spoštovani gospod predsednik, zdaj bom pa rekla, da izvajate pritisk nad mano. Resen pritisk. In tega si ne dovolim. Ker imam pravico kot poslanka državnega zbora podati svoje stališče in mnenje do te točke dnevnega reda. Vi pa meni tega ne dovolite in mi to onemogočate. In to si ne dovolim in prosim, da se mi opravičite in mi dovolite, da svojo razpravo povem do konca. Bom počakala, da se mi opravičite, prosim. Vi kar izvolite, imate besedo in nadaljujte svojo razpravo in nobenega pritiska ne izvajam na vas, ampak vas pozivam, da se držite točke dnevnega reda. Vse se držim točke dnevnega reda. Govorimo o predsedniku Vrhovnega sodišča in nekdo je bil predhodnik temu, kar danes imamo tukaj in lahko povemo, kaj se zgodi, če na mesto predsednika Vrhovnega sodišča postaviš osebo, ki nima zadostne integritete. O tem jaz govorim. Najlepša hvala, kar me veseli je, da boste v nadaljevanju povedali, kakšno relevanco ima imenovanje gospoda Masleše za predsednika Vrhovnega sodišča na točko dnevnega reda in predlaganega kandidata pri tej točki dnevnega reda. Samo malo. Postopkovno, dr. Gorenak, izvolite. Predsednik. Če imate težave, lahko odstopite. Glejte, ker je kolegica Eva govorila domnevno o temi, ki ni tema, to je torej gospod Masleša. Govorila je potem, ko je predstavnik SD-ja dal, tako ste pravilno ugotovil ta proceduralni predlog, vi bi lahko se jo vodil že prej tako, ne? Namreč, ko sem jaz na točki dnevnega reda končal, nisem govoril niti z besedo izbrisanih, ničemer. Samo o kandidatu in spraševal ministra v določenih zadevah.
je nastopil za menoj gospod Middendorfer, ki je užgal za izbrisanmi. Niste nič reagirali. Po tistem, ko je gospod Škoberne dal proceduralni predlog, kar zdaj gospe Evi učitate, je gospod Middendorfer zaključil takole. Paste, rekel je, s pritiskom na gomb so ji naredili izbris, izbrisane. Niste reagirali. Niste reagirali. Proceduralno vas prosim, da ste uravnotežen in da vodite tako, kot je to treba voditi. Jaz sem tam sedel 6 let pred vami, pa vem, kako to zgleda. In nisem imel takih težav, kot jih imate vi. Čeprav sem imel v tem odboru ljudi tipa gospod Potrč, uglajen gospod, dolgoletni poslanec, gospod Potrata, ki vemo, kaka je ostra in tako dalje, ampak odbor sem vodil normalno. In tudi vas prosim, ne delite razlik med gospodom Middendorfer in gospo Evo. Pa jaz o tem in govorim. Prosim, da ji omogočite, da konča nastop. Hvala lepa. Postopkovno, gospa Bak Žibert.